Bo elektriada, ne? Smo se potem odločili za Kranjsko Goro, da smo fajn imeli. Od degustacije različnih vin, do takih šaljivih športnih iger, kjer se lahko s prijatelji malo poslušate o metu fotkev, potem o metu obročkov v teh smučeh, bo se bo drugi predstavitelj sponzorjev. V petek bo vrst center dogajanje, tam potem še to. Številka je zanimiva, okrogla 400, ni to najmanjša, niti ne največja številka. Elektriada.srcl.si Ravne na Koroškem. Šolski center Celje. Nogomet, 13 ekip, 4 na 5. Ptuj. Med levimi vladami je pa ta vlada najbolj leva. Pa mi je kimal, ne znam, če je čisto zajel.